A se spomniš, ko, ja, ko si bila še mehna, ko si šla na veselico, pa si gledala babice, ja. Pa detke, vse imajo tako ugležni. Ne, Bog se zaklen, čist poljeljaš. In tako, tako dobrodušna. In už spet se bom postarala, tle ne rabim eno grbo, tako kot da me hrbtenica že nekaj časa boli, oziroma da sem celo življenje nosila na hrbtu. Ona je najbolj vesela biti tega sveta. Da, če me bo kdo srečal te dni, pa da se čudno smejem, je to vse vadba. Ampak je, ona je res taka. Moraš dati Marjana Držaj smile od začetka do konca. Joj! Najbolj me mahra tale obrazna joga v bistvu, ne? Tole bo treba natrenirati. Eva, ti soš morala v bistvu med nastopom non-stop smejati. Si bila ta teden najbolj nasmejana Ljubljančanka. Ja. No, veš kaj, jaz itak smejem zelo velik, ne, sej, od to se te smejalne gube. Ampak, ja, morala sem vajati ta večji nasmešek. Ni enostavno v bistvu. Kaj si pa počela pol ta teden, da si ujela to gibanje, si kakšen goblen doma izdelala, si sosede čez okno gledala, kaj kdo počne, a si šla k maši, župnik lepo povedal. Ja, a veš kaj, v bistvu, v resnici nisem, nič kaj tato počela. Razmišljala sem samo, kako bi bilo, če bi me recimo v trenutku heksen šus zadev v hrbet, ker jaz imam sicer hrbtenico še kar v redu. Ne? Še to moram vprašati. Jaz sem v bistvu ne vem, a so bile ženske v 60-ih še kosmate pod pajsko? To je dobro vprašanje, ampak možno, da je bil to takrat en tak estetski moment, vsem. Poglejva, če se le. Reke polja. Evo, jaz ko mi čakam, vidim, kako bo tvoj lep obraz nosa frizura iz 60-ih. Jaz mislim, da se boš smejo, še sama sebi se smejo. Kaj pa cune, kaj pa obleke? Cune so pa točno take, kot tisto obdobje, take z naborki, skratka, niti slučajno ne bi šla na cesto taka. Te? Niti slučajno. To ti to znaš nositi, sem stvar o tem, kako ti to nosiš. Da bom o tem. Izvolil, supersonično dvigalo. Poslavljamo se od Eve Hren, da bi pozdravili Marjano Držaj.
Mislim, da si zasluži še, še, še. Videli smo prej posnetek, jaz moram reči, meni je, srhljivo mi je, imam občutek, kot da bi vstala od mrtvih. Ne vem, če lahko to rečem, ampak sem nekaj rekel. Prav, ja, jaz ne vem, nekaj sem se skrila jaz in... Prišla je Marijana. Benč. Moram reči, da glede na to, da imamo živalsko temo, da sem čist živalskem problemu zdaj, ne. Namreč, Marijana je bila moji mami najljubša pevka. Marijana je bila moja zelo dobra prijateljica. Se pravi, ste se poznala? Poznala in sem zdaj malo nemel. Aha. Zdaj bi pa jaz pravzaprav tudi novo Marijano red dobro spoznal. Ja. Jaz imam še eno vprašanje. Koliko dobro pa ste se poznala z Marijano prejšnjo? Koliko dobro? Bila je vajina. Ne. Irina. Ja, jaz sem imela tudi to čast, da sem pač spoznala Marijano in meni je ta dobrosrčnost njena in to si tako zadela, ta njen, ko je kar žarela od te dobre energije, res, odlično. Boštjan. Preprosto si me, pa vem, da je to vse kaj drugega kot to, očarala in začarala. Hvala za ta nastop. Tanja. Kot jaz pravim, pri transformaciji, kadar je 100% ona je pojedla Marijano, pojedla je karakter. In tokrat ti, za razliko od prejšnjič, ki je bila izvrstna isto, ampak je njena svetla dušica tukaj ven pokukala, skupaj se združila z Marijanino in tokrat je to dober karakter prav prišel pri tem karakterju. Jaz mislim, da se Marijana zdaj smehlja. O, super. A lahko ohraniš ta nos tudi za pol? Se da zmeniti. Tako, za Evo Hren glasujete tako, da samo vtipkate zvezdica, 3, 2, 3, zvezdica, 7 lestev in pritisnete kliči. Ali pa pošljete sporočilo G7 na številko 6446. Ali pa z hišnega telefona enostavno pokličete na 090 93 31 07.